Tokrat ste sodelavci Vseslovenskega združenja malih delničarjev oziroma televizije VZMD javljajo iz Gospodarske zbornice Slovenije oziroma srečanja združenja članov nadzornih svetov, letne skupščine, ki se je že zaključila. Nadzorniki slovenskih gospodarskih družb so se že razšli. Nad dom gospodarstva se spušča mrak. Televizija Vseslovenskega združenja malih delničarjev še vedno vztraja.